Spoštovani gledalci, prav lepo pozdravljeni. Cvetna nedelja je za nami, že smo globoko v velikem tednu. Če bomo skupaj z Jezusom Kristusom delili ure preizkušnje, bo naše praznovanje toliko večje in toliko bolj polno bo naše veselje ob spoznanju velikonočne zmage. Ves postni čas kristjana počasi pripravlja na vstajensko slavje. Pričakovanje raste in se krepi od dne do dne, iz tedna v teden. Posebej močno pa je prav v velikem tednu. Tudi na programu televizije Exodus je to zaznati. Nocoj po daljšem času spet pozdravljam odgovornega urednika in direktorja Exodus TV, gospoda Zorana Kodelo. Dobro večer. Lep pozdrav. Kako praznični so dnevi okoli velike noči in kako bi jih pravi kristjan najpraznoval in doživljal? Torej, velika noč je nedvomno naš največji krščanski praznik, ki zadeva bistvo naše vere, našega upanja, da bo dobro in ljubezen in zvestoba in pravičnost na koncu slavila zmago. In da je smisel našega življenja nekje globoko zapisan v Božjih načrtih in da se bo vse dobro končalo, tako da bomo vsi slavili in vstali iz te teme sedanjega trpljenja v slavo in veselje in življenje v prihodnosti. Torej, Jezus nam je na svoj, po mojem prepričanju, en preprosti način pokazal svojim vstajenjem, da je nadaljevanje našega življenja in tudi, da je en smisel za nas vse zapisan v Božjem načrtu. Kako naj praznujemo, kristjani? Vsekakor je danes pomembno v tem času, ki beži iz bistva in beži od srca, beži od globine, da bi resnično praznovali te praznike v srcu, z duhom, tudi zavedno, zavedajoč se teh praznikov in smisla, vsekakor poglobljeno, ne pa po današnjem času, se pravi zgolj površinsko, brez kakšnega posebnega notranjega doživljanja. To se mi zdi, da je bistven problem današnjega človeka, ko vsi hitimo in smo tudi tako se vse naravnali, da se izgubljamo v hitrosti in tudi potem površinskosti. Velika noč pa, če tudi izgleda z dobro hrano, veliko nočno potico in pa veliko nočnim žegnom pa z raznimi zajčki in pisankami ter Jezusovim vstajenjem mogoče tudi tako nekje preprosta ali celo lahkotna neka zgodba, ima pa nedvomno v globini globok smisel in pomen za naše osebno življenje in nas vseh. Prav včeraj sem se srečal s krščansko večštevilčno družino, z družino z več otroki, ko so se starši dogovarjali, da bodo veliki četrtek zvečer preživeli na pikniku. Neka sorodnica jih vabi na neko praznovanje, kar se mi je zdelo precej neobičajno. Ali je to dostojno takšnega praznika, velikega četrtka, da se kristjani udeležujemo na tak dan ali tak večer takšnih dogodkov? No, mogoče bi še na dan še mogoče šlo, oziroma bi, kaj se tiče dneva, vsekakor bi pa morali biti nekako vsaj zvečer, proti večeru, naravnani ta veliki dogodek, ko je Jezus postavil sveto Evharistijo, ko je postavljen zakrament, ki se že 2000 let obnavlja in nam daje duhovno hrano. Vsekakor za nas, kristjane, bi bilo
bolje, če bi se bolj pripravljali na te praznike. Vendar vemo, danes smo veseli vsake duhovniki, še posebej vsake najmanjše vere, pa pozornosti na praznike oziroma tudi na praznike našega odrešenika, neko pozornost na Boga, najmanjšo, ki jo zasledimo pri ljudeh, kajti, kako Jezus pravi, proti koncu bo vera upadla, ljubezen omrznila, sovraštvo naraslo, nepostavno se povečala in prav to se nam vsem skupaj zdi, da se danes to dogaja, še posebej v teh velikih krizah, ki jih doživljamo v svetu, obenem, ko se pa nekateri res nesramno na račun ubogih bogatijo. Kaj pa nam prinaša veliki petek, velika sobota, namreč tisti bolj večji, že skoraj odrasli otroci, te družine, ki sem jo omenil, so dejali, da jim je nekako tečno, da jim je predolgo vse skupaj v cerkvi. No, res, vsi morajo pastirji, vsi, ki se ukvarjajo z dušnim pastirstvom, morajo priznati, da so da je obredje velikega tedna slabo obiskano. Res smo pa vsi hvaležni za veliko noč. Takrat je navadno veliko ljudi pride, tudi procesije in še vedno po vaseh še posebej to zelo lepo živi. Obredje velikega tedna pa je pač obredje, ki nekako ni privlačno, sploh pa ne za mlade. Ne. Vse jih moramo tudi razumeti, tudi otroke, da jim mogoče to ni najbolj zanimivo. Ni pisano to na njihovo kožo. Ne. Res, duhovniki so precej obremenjeni in potem pač to teče nekako tako skozi. Poleg vseh tudi pisarniških obremenitev in drugih si nihče ne spomni, da bi naredil nekaj mogoče bolj za mlade, mogoče veliki sredo, sreda danes je večer, ko je se Juda odločil, da Jezusa izda, potem veliki četrtek, da bi nekomu nekako bolj za mlade naredili, ali petek, tudi sobota in potem nedelja. Mogoče bi kaj takšnega bilo potrebno mladim prilagoditi na ravni mogoče škofije. In da bi mladi vedeli, aha, zdaj pa je ali pa škofija pripravila eno tako srečanje za mlade, veliki četvrtek, petek, ne. Pač moramo se mi zdaj prilagajati svetu. Mislim, da katoliška cerkev pomogla res, da spoznati, da ljudje več ne prihajajo k nama, pa ga morali mi bolj se obrniti k ljudem in njim te globoke resnice, ki so resnice življenja, dobrote, ljubezni, to, kar nam omogoča življenje, njim približati. Kaj čemo? Za tiste, ki so morda že malo pozabili, kakšna je vsebina teh dnevov pred veliko nočjo? Torej, omenil si veliki četrtek, osrednji dogodek, postavitev svete Evharistije. Iz dvorane zadnji večer je potem Jezus odšel na Oljsko goro. Torej, v sredo se je Juda odločil, da bo Jezusa nekako izdal, je bila ta njegova odločitev, prvi dogovori z Jezusovimi sovražniki, ki so ga hoteli ubiti in čakali samo na priložnost. Potem imamo veliki četrtek, postavitev svete Evharistije, zakramenta, to je moje telo, to je moja kri večne zaveze in potem postavitev tudi duhovništva. Tako je na veliki četrtek dan postavitve duhovništva, to delajte moj spomin, tudi svete maše, dan Evharistije in zato se po vseh stolnicah zbirajo duhovniki okoli svojega škofa na krizmeni maši, ki je obenem tudi sveta maša duhovniških obljub, da bodo v pokorščini na nek način, seveda v nekem sodelovanju z škofom, svojim vodjem, predstojnikom, namestnikom apostolov, v sodelovanju in v enotnosti z njim delovali za blagor ljudi, pa tudi v celibatu, se pravi v samskosti, tudi v nekem primernem, bi rekel, skromnem življenju. Ne. Vsekakor pa gre za pokorščino in pa življenje v nedelji, samskosti in za delo za evangelij, te obljube se dajo.
In potem je še skupna zakuska, takrat se blagoslovijo tudi ta olja, se nesejo na olja za krsno bolniško, pa olje za torej, krizma, za birmo. Zato se tudi imenuje krizmena maša. Krizmena maša, ja. Krizmena maša, mogoče zaradi tega, ne, kakorkoli. ampak tudi maša posvečenja na neko, ne. Karis je milost, se pravi milost duhovniškega posvečenja, tako nekako enostavno zdaj to razlagam. Na ta dan imate apsolutno duhovniki tudi svoj poseben dan in praznik, ne? Ja, to je neki rojstni dan duhovništva, obnova duhovništva, zavedanje, kakšne službi si pa kaj delaš. Ne. To je četrtek, no potem pa veliki petek, dan Jezusovega trpljenja, Zolske gore, Jezus krvavi pot poti, učenci spijo in ker so preveč dobro jedli na veliki večeri, ne, in pozabili, gre pa za velik duhovni boj, Jezus se odloči, ja, oče, ta kelih bom pil, naj stane, kar pač hoče, če ne gre drugače. In potem je Jezus nekako bolj miren že, on se je že sprijaznil so to težko situacijo. In nekako duhovno imamo tu, pač kristijani verjamemo, tudi v osebno zlo, se pravi neke demone, ki tam mešajo misli in nekako Jezus se osami, Jezus ima težek duhovni boj z zlom na nek način. Tudi Juda ima kakaj svojega demona, ki ga drugače pelje, pa vsi učenci, ki Jezusu ne pomagajo pri molitvi. In kot pravi svetopismo, ti angel tolažbe je bil poleg Jezusa, ko je na Oljski gori potil v krvavi pot. No in potem ga pač ujamejo in zvežejo in peljejo in ga potem tam na montiranem procesu, kakšni smo že tako vajeni iz zgodovine, na montiranem procesu ga hitro obsodijo, še po noči so bili nekje zbrani in ga hitro obsodijo, potem ga, ker ga pa niso mogli sami ubiti, ga vlačijo pred Pilata, tam je tisto podajanje z Herodom in pretepanje in potem nekako glejte človek, ne, in odločitev. Različne oblike mučenja. Mučenja, ne, ponižanja, Jezus je vse vzel to nase. In zanimivo je to, da ravno tam na veliki petek so Judje takrat že žrtvovali jagnjeta obredno za rešitev jagnje za greh, za rešitev njihove družine. Ampak to je Božja modrost pripravila eno drugo jagnje, Jezusa Kristusa, ki pa je žrtveno jagnje, kot nekako se žrtvoval za vse človeštvo. Bog si je naredil nek drugi način, svoje žrtveno jagnje, kjer očitno, da že kmalo so potem Judi morali zapustiti Jeruzalem in svojo Judejo, da nekako, mislim, je to je težko razumeti, no, ampak vsekakor so bili potem izgnani za nje 2000 let, ne, in vse tiste njihova jagnjeta in tiste žrtvovanje je izginilo, ostalo je samo eno žrtveno jagnje, to je Jezus Kristus. Uh-huh. No in potem Jezusovo trpljenje, mislim, obsodba, križa pod smrt na križu, veliki petek. Ki je pa tudi nekaj upanskega, ni le nekaj žalobnega, ne? Ja. Čeprav sočustvujemo nekako z odrešenikom, pa vendar je v tem zarje upanja. Ja, nedvomno, ne. To je pač Jezus je rekel, že Jezus je bil zelo modar. On je že v tem času, ko pravi, ne jokate za mnoj, ampak na svojim otroci. Ne. On je vedel, kaj se bo zgodilo. Kot je rekel, Jeruzalem, Jeruzalem, hotel sem te zbrati kakor koklja, piščeta pod svoje peruti, ne, ampak nisi spoznalo dneva svoje obiskanje, pravi gorje. Ne. Gorje pride. V bistvu, če zavrnemo tisto priložnost, ki jo imamo v življenju,
Mogoče tudi to je bilo zanimivo, naprimer, da Jezus, to sem zadnjič razmišljal, Jezus nikoli ni dal dveh priložnosti v recimo ozdravljenim ali pa tistim, ki so šli za njim. Nikoli ni dal dveh, samo eno priložnost. Takrat je bil trenutek, ko si lahko bil zdravljen, potem ga več ni bilo. Takrat je bil trenutek za rešitev, potem ga več ni bilo. Takrat je Jezus prišel, recimo v enem določenem trenutku prišel, je imel možnost nekdo zdravljen, več ga ni bilo. Tako nekaj podobnega v našem življenju, če zapravimo talente in Božje milosti, čas odnese tisti trenutek, vprašanje, če se sploh kdaj vrne. Nekateri pravijo, da ne smemo povezovati ta izgon Judov iz njihove dežele, ki me Bog obljubil, z tem trenutkom na nek način Jezusove smrti. Ampak je pa res, če se človek čisto tako preprosto vpraša, zakaj je potem se nekako to zgodilo, so Judi bili dobesedno izgnani iz svoje dežele in kakor Bog tudi obljublja. In se šele zdaj nekje na koncu, kot pravi Sveto pismo, smo zopet zbrali iz vseh strani sveta in se sedaj vračajo. Ne. Veliki petek, seveda je neko upanje v petku, Jezus pravi na križu, on je tisti, ki sprejema, ki odpušča. In pravi, oče, odpusti in vse ne vedo, kaj dela. Ne. On je pravi pastir, edini naš odrešenik, edini pastir, edini gospod, edini duhovnik. To vsi od škofov in papežov, vsi duhovnikov, diakonov, vsi deležimo na njegovem duhovništvu. On je duhovnik edini, ne, v pravem pomenu besede. Čeprav kot človek in Božji sin v očeh sveta največji poraženec na Veliki petek, pa vendar največji zmagovalec, ne, v resnici. Ja, če tako preprosto gledamo, ne, Jezus nam je hotel tudi, tako ko gledam, s tem povedati, da nikoli ni nobena situacija tako težka, da v njej ne bi mogli zmagati. In on je zmagal v najtežji situaciji, kar je sploh mogoče. Spravi, bil je zabit na les križa, zasramovan, brez učencev, brez očetove milosti, ker pravi, moj Bog, zakaj si mu zapustil? To je bilo najtežje za njega, da ni bilo več te notranje gotovosti, tiste Božje tolažbe, tiste stabilnosti, ampak je ta kaos, strah, zlo je bilo nad njim, on je bil kot nekakšen izgubljenec, ker oče se je omaknil, ne? Božja milost se je omaknila. Mi, če imamo dovolj Božje milosti, mi se smejimo vsemu, da je to noben problem, naša težava v življenju, to težave, ki se dogajajo. Mučenci zašli z vero in petjem v smrt, ker so imeli prepričanje, vero in Božjo prisotnost. Jezus izgubi Božjo prisotnost in to je najtežje, se pravi, on gre v sam obup, ker v obupu na nek način ni več Božje milosti. In v obupu potem on reče, moj oče, v tvoje roke izročam svojo dušo. Spravo, ni šel v najnižjo točko, kjer nam je pokazal, kako naj delamo tudi mi, oziroma je tam premagal zlo, da zlo za vso silo, ki je udarilo na njega, je bilo poraženo. In potem vidimo njegove sadove, čisto tako človeško, če gledamo, vidimo njegovo cerkev. To je on križani iz nepomembnega naroda, če gledamo svetovne civilizacije, takratne tudi rimsko ali pa drugo, iz nekega pastirskega ljudstva ovc, verjamem in z pravo nekako vero in religijo, ker je Bog izbral neki najmanjši narod, in še znotraj tega naroda nekega odrešenika, ki ga nihče pravzaprav ni poznal, nepomemben na križu, med zločinci, nula od nule, ničla od ničle. In danes po vsem svetu štejemo Jezusova leta, ne našega štetja, ampak štetje po Jezusu Kristusu. In zanimivo, ne, ta pametni Mussolini, pa tudi Hitler, sta hotela imeti svoje štetje. So rekli, fašistična era, ne, pa Hitler tudi, da bo on začel šteti po svoje leta, ne. To je totalno izjelovilo po par letih. Jezus za vso vojsko, za vso močjo, spravi, on je na poseben način naredil, ima takšen vpliv na ves svet. In tudi cerkev na vse zadnje njegovo delo, on je rekel, peklenska vrata je ne bodo premala.
Jezusova žrtev, Krišne, njegovo ime bi lahko bila tudi žrtev, vse tudi je na nek način hostija. Je njegova žrtev, on je žrtev, z veliko pisano. Tako da cena našega odrešenja ni neko skakanje pa gasilska veselica, ne. Ampak je to resnično totalno trpljenje. In vsakem teh dogodkov nam je pokazal, kako naj ljudje sprejemamo dane situacije in kako se iz njih rešujemo. Recimo že na Oljski gori dotaknila se me misel nekega duhovnika, ki je vodil križev pot še pred časom in je dejal, kako nam Jezus tukaj kaže po teh učencih, po apostolih, ki so zaspali, da tudi mi ne podpiramo svojih bratov in sester, ko so v stiski, lepo mirno zaspimo in se ne obremenjujemo z ničemer. Če tudi se morda po noči zbudimo, se prebudimo, ne pomislimo morda niti na to, da nekdo ali pa veliko je ljudi, ki sploh ne morejo spati, ki trpijo na različne načine in bi bilo prav, da bi takrat tudi nekaj naredili za njih. Ja, no, vsekakor je sporočilo, recimo, če smo šla nazaj na Oljsko goro, je sporočilo molitve, ne. Molite, da ne padete v skušnjavi na nek način. Molitev, z molitvijo premagamo duhovne boje. In z eno pravo molitvijo, z vero iz srca, klicanja Bogu, dobimo moč, da se lahko upremo, da se lahko prav odločimo in da premagamo. Vsekakor je to, da če prenehamo moliti, bomo poraženi, kristjani. Pridemo v skušnjavo. Ja, in v skušnjavi izgubimo, ne samo, da pridemo, ampak smo poraženi. Pademo v skušnjave. Mora biti molitev. Če ni molitve, smo izgubljeni. Kaj je molitev? Molitev je vsako iskreno dvigovanje duha k Bogu. Vsako dvigovanje, vsaka misel na Boga je že molitev. Vsako usmerjene, obračanje k Bogu je že molitev. S svojimi besedami tudi obrazec, kakorkoli vse je to molitev. In Jezus nam je to pokazal in potem tudi to defenda, da je bili drug drugemu v oporu. Ne? Zanimivo, da je Jezus rekel, molite, da bi ga podprli v molitvi. Se pravi, mi si lahko z molitve in drugemu pomagamo. Ne? V mene v zadnjem času najbolj, mogoče smo res zdaj v tem času četrtka, petka, me najbolj boli, ko gledam na posnetke na internetu nasilja nad kristjani, da je to še možno danes. Moram vedeti, da v muslimanskih deželah je veliko nasilje nad kristjani. Ubijanje. Lahko si vsi gledalci pogledajo na internetu, tudi na Google video, na primer, pogledajo filme, Voice of Martyrs. Martyrs, ne znam najboljše angliško. Torej, glas mučencev, na primer. To so eni posnetki. V Indiji so bili veliki pokoli in so še vedno kristjano strani hinduskih fundamentalistov. Potem v muslimanskih deželah pa tako, ne. To ni nobenih pravic. Tudi zadnje stvari so bile velike, pa mediji zelo malo to prinašajo. In to se dogaja dnevno. Dnevno se to dogaja. Pobijajo se cele vasi, požgejo, imaš posnetke, ko jih žive mečejo v ogen. Posnetki, gledaš, ko so ljudje v ognju, oni jih brca nazaj v ogen, gorijo, kristjani, zato ker so kristjani. No, veliko tega je ogromno, ampak mediji dejansko tega ne želijo prinesti, torej cerkev še danes trpi, oziroma je ogromno mučencev. V Indiji je bilo veliko katoliških duhovnikov, tudi zadnji smo imeli uboj tega, v Turčiji celo tega, kaj jaz vem, kaj bi to, vatikanskega, papeškega predstavnika, ali kaj je bil, ali kardinal, ali kaj je bil, ne vem, karkoli je bil, ko ga je njegov tajnik tudi ubil takrat iz verskih razlogov, škofa. Iz verskih razlogov potem imamo pa zadnje stvari, so pa bile v Egiptu, ne, nad Kopti. Kjer vemo, da se je, mislim, da leta 1975 nad Kopsko cerkvijo prikazala Mati Božja in je to celo snemala televizija, veliko kristjano je to videlo, ker so nedvomno oni cerkev mučencev. Zdaj so imeli dvakrat, trikrat so imeli prav poboje kristjano ob tem, ko so gradili svojo novo cerkev.
In to Egipt, ki bi naj veljal za nekako prozahodnega ali pa delno demokratičnega. In kako naj pravilno umestimo te dogodke, se pravi, hočem reči, mučenci so in to so grozne stvari, sploh če ti slika to pred oči in da vidiš, kaj se je dogajalo in morali bi, kaj zvem, moliti za njih ali kakorkoli, da se o njih v glas tudi sliši. Ne, ne vem, zakaj mediji tega res nič ne povedo. V verski tednik družina pri nas veliko nekaj pa omenja to, ja, to pa res. Ampak to so tudi, bi rekel, ne samo katoličani, tudi protestanti. Ne? Protestanti so žrtve. Prejdimo na veliko soboto. Ja. Jezus je v grobu, kaj ne? Za ljudi, za otroke, so to veseli dogodki, pravzaprav tisti dan, ker nesemo k žegnu, kot rečemo, ne? Otroci se tega zelo veselijo. Kaj pa je tista osrednja stvar, pravzaprav, ki bi se kristjan moral osredotočiti na njo, na veliko soboto? Ja, verjetno veliko nočna vigilija, ki je že začetek vstajenske jutranje maše, včasih je to bila ena sveta maša. Jezus je bil v grobu, torej tri dni je nekako vse skupaj to trajalo, vendar ne trikrat po 24 ur. Ne. Pač prvi dan, petek, od popovdan ob treh umrl, potem drugi dan ves, pa naslednji dan, ne, tretji dan. Jezus je bil v grobu, zdaj, karkoli naj to pomeni, ta grob, da je umrl. Ne. Da je umrl resnične smrti. Ne, zanimivo je tudi to, da tisti, ki so bili klinično mrtvi, velja uradno tudi, da so bili resnično mrtvi. Klinična smrt je resnična smrt. Se pravi, znaki življenja. Znaki življenja, kot so dihanje, puls in pa celo valovi možganski, ne smejo delovati. Se pravi, ti si po vseh kriterijih si mrtev. In tako je tudi Jezus bil mrtev. Tudi ti ljudje so bili mrtvi. Nekateri so potem nazaj prišli, po, ne vem, nekateri po kratkem času, nekateri po daljšem, in so potem doživljali dve stvari, kar pač je bilo. Jezus je pa, jaz verujem, da je vstal od mrtvih. Ne. Zame je pač ta Turinski prt je en dokaz, verjame, da je isto resnična, resnična stvar in da nam je potem še na ta način pustil, pač da je bilo nekaj posebnega pri Jezusu. Okay. Nekaj posebnega. Zdaj sobota je to, da imamo vsi nekako sporočile, vsi imamo usodo smrti, ne? Ampak naj se ne bojimo. Ne? Pač smrt je na nek način prehod v življenje. Na prihodu iz Velike sobote na Veliko noč, na velikonočno jutro, takrat naj bi Jezus ostal od mrtvih v tisti noči. Jutro. Kaj pa, jutro, ja, v zgodnjem jutru, ne? Kaj pa meniš o tem svetem velikonočnem ognju, ki se že stoletja pojavlja v Jeruzalemu v kapeli Božjega groba, na kamnu, kamor je Jezus bil položen po smrti in odkoder je vstal od mrtvih. Pravoslavni kristjani, pravoslavna cerkev ima to za največji čudež, ki se vsako leto zgodi, ki ga Bog sam potrdi. Pravoslavni patriarhi jeruzalemski že stoletja nazaj pričujejo o tem, da vsako leto prejmejo v kapeli Božjega groba ta sveti ogenj, ki se sam prižge, ne kot da bi bil ogenj na kamnu, ampak pravijo, da se kot modra svetloba dviga začne dvigati iz kamna in potem podržijo v popolni temi dve neprižgani sveči, ki se prižgeta in odnesejo ta plamen tistim, ki so že ure in ure prej slavili in pričakovali ta dogodek. Kaj meniš ti o tem? Ja, zakaj to pa je v naši cirkvi, dogodek, ne, zakaj v naši cirkvi to pravzaprav skoraj ne znamo? To je nekaj vrste privatno razodetje, ne? Tudi za pravoslavno cerkev, se pravi, ni nujno to verovati. Ne? Ni nujno to verovati, se pravi, gre za dogodek, ki je čist nekaj posebnega, da na veliko noč pride ven duhovnik z ognjem. Čeprav po pravoslavnem koledarju, ne? Julijanskem. Pride ven z ognjem, ne?
Ja, kakorkoli je, pač pravoslavni koledar, zdaj ne vemo več, kater je, ne? Zato ker pravoslavni, recimo, mislim, da samo ruska pa srbska cerkev več ne praznuje ta po gregorijanskem koledarju. Dobro, zgodi ne? Se na pravoslavno Prosim, veliko noč. Ja, ne vem, katere, se pravim, ne vem, katere je pravoslavna velika noč, ne? Ali je to srbska pravoslavna velika noč, ali katerakoli druga, ker pravoslavje ni več enotno v kolendarju. Torej, jaz detaljno tega ne vem. Vsekakor pa grška pravoslavna cerkev sprejema gregorijanski koledar. In mislim, da je grška pravoslavna cerkev je tista, ki bi naj bila na nek način vodilna v pravoslavju. Ne? Torej, ne vem, kaj se tam točno dogaja, detaljno tega ne vem. Jaz verjamem bratom, da oni to verjamejo. Ne? Uh-huh. Jaz tega pač ne morem preveriti, dejstvo pa tudi, da oni tega ne dajo preveriti. Ne? Da bi dali noter kamero, ki bi recimo to pač potrdila, to oni ne dovolijo. Ne? Zpravi, pride ven duhovnik z ognjem. Ne? Načelno velja to, da je to ogen nastal čudežno. Če oni tak verjamejo in to, uh-huh. jaz ne vem, jaz njim verjamem njihove verodostojnosti. Ne? Tako tudi Tudi jaz osebno se nisem v te stvari poglabljal, hotel si imeti moje mnenje. Vem pa to dejstvo, da oni ne dovolijo nobene kontrole na tem. Ne? Se pravi, da bi nekdo prišel tja in da bi to posnel. No, je pa dejstvo to, da, recimo, da pa so bila razna prikazovanja Matere Božje in druge, so pa bili dobesedno posneti, celo na televiziji. Ne? Tudi za tisto, kar je množica gledala. Slišali smo, da je Fatim bil tisti čudež in tako naprej. Nekatere stvari so bile posnete. Ne? Ta stvar oni ne dovolijo posneti. Torej, jaz ne želim iti v to debato, ali je to, ali ni, jaz to ne vem. Jaz to ne vem. Dobro. Zato tudi pri tem ostanem. No, zanimalo me je, morda bi bilo zanimivo rimokatoličanom slišati, zakaj v naši cerkvi pravzaprav o tem sploh nič ne vemo. To ni res, da nič ne vemo, če pa ti veš, recimo, ja, jaz sem izvedel pred nekaj to, leti. Da, samo ti pravim, ne, da recimo mogoče katoliška cerkev je mnogo bolj previdna pri vseh teh stvarih. Ne. Zdaj ne more, naprimer, tudi vidiš, da vse te razna prikazovanja traja ne vem kako dolgo, pa nič ne reče. Tudi Međugorje je, lahko rečemo, je ogromno sadov Međugorje. Vendar katoliška cerkev ne prizna videnja Međugorje zaenkrat, če ne. Ampak bo še leta krat, ko bo to končano, pa bodo vsi rekli vici, tak zdaj je videnje končano. Jaz poznam recimo enega vica, ko je rekel videnje končano, potem so priznali, da je, pa je spet začel imeti videnje. Pod istine, ko je bilo priznano, recimo na škofijski ravni. Ne? Torej, tega ne želijo. Ne? Hoče videti in potem, da ne bi potem bile še neki problemi. Katoliška cerkva je previdna pri vseh teh stvarih, kajti je bilo je še veliko raznih lahkomiselnih bi rekel, potrditev, ki so potem samo veri škodila. No, da zaključiva s tem svetim ognjem na Božjem grobu v Jeruzalemu, mi že vabimo nekaj časa paroha Srpske pravoslavne cerkve, gospoda Perana Boškoviča, s katerim želimo na to temo tudi govoriti in našim gledalcem povedati resnico o tem. Naj sami predstavniki pravoslavne cerkve pripovedujejo o teh dogodkih in koliko so v resnici verodostojni. To je v tisti oddaji, ko smo se pogovarjali o privatnih razodetih. Ne? Ja, ki bo? To gledalce vabimo v te oddaje o privatnih razodetih. Mm-hmm. Dobro. Če sva nekako prišla, se pravi vrhunec vseh teh dogodkov velikega tedna, je ob koncu velika noč. Vstajenje Jezusa Kristusa od mrtvih, zmagoslavje, veliko praznovanje, pravzaprav največje praznovanje, ne? Vrhunec vseh praznikov. Ja. Torej, velika noč, nekateri rečejo, eneko, ja, pa to je kot pravljica, zdaj pa od mrtvih stav. Ne? Samo gre za globje stvari. Torej, človek je zaznamovan z večnostjo, ki je v naših srcih, v naših dušah in se ne želimo sprijazniti s smrtjo. Nekako nam ne gre to v ta koncept, da je nekdo bi priden, dober, nekaj zdaj, potem vse skup konec. Se pravi, gre za globja človeška vprašanja, na katere nam velika noč tudi odgovarja. Se pravi, da se življenje nadaljuje.
Druga stvar je to, včasih vidimo v življenju, da samo slabi fantje zmagujejo, sploh zdaj. Ne? Imamo te situacije, tam oni si vzame milijonček, ta si tam malo tam podkupi ene, pa malo laže, malo krade in potem dobro skozi pride, noben ni bil obsojen. In tako naprej, dejansko slabi fantje zmagujejo. Ne? Dobri fantje pa vedno izgubijo. Ampak velika noč je to, hoče to povedati, da bo dobrota, bo poplačana in da pravičnost bo dosegla svoj namen. Mislim, da gre, to je bistveno sporočilo, torej, da ne more smrt premagati življenja in da se bo vse skupaj nekje na en pameten, lep način tudi nadaljevalo. Ne? Takšen, da bomo presenečeni. Ne? Torej, to je eno sporočilo upanja. Upanje za nas vse, ker vsi mi doživljamo neki veliki petek. Mogoče prav zdaj v tem trenutku ljudje so obupani, žalostni, ne vedo, kako bi naprej. Črnogledi smo, glede na situacijo v svetu, gospodarska kriza, atomsko onesnaženje, nemirina v Severni Afriki, muslimanskem svetu, nestabilnost Evrope, ne vem, karkoli, gledamo črnogledo vse skupaj. Ampak velika noč meni to vse bo imelo za tiste, ki želijo biti dobri in božji, bo za vse imelo dober konec. Da se bo vse dobro, še več kot dobro končalo. Janez Pavel II. Je menda v svoji oporoki zapisal, da mora človek biti nenehno pripravljen vsak trenutek na smrt, na srečanje z gospodarjem življenja in da je on bil pripravljen vsak trenutek, da bo moral prestopiti. Kako naj človek živi, da bi bil usmerjen, se pravi, v prihodnost, da bi deloval normalno v življenju, po drugi strani pa bil nenehno pripravljen, da bo moral prestopiti, morda že naslednji trenutek? Kako naj človek živi? Torej, mislim, da pameten človek se zaveda, da bo umrl. Tako da tudi mi dva ne bomo ostala tu za seme, ampak bo zelo hitro prišel ta dan, ko bomo ta svet zapustili. In zdaj, če smo pametni in razmišljamo o naši smrti, in je telo tudi potem, kaj potem bo, ker za nas verne stopimo, da se mora ta pravica nekje stopimo pred neko sodbo, tudi večina drugih verne, kako o tem govori, je pomembno, da temu primerno tudi živimo. Ne? Ne smemo živeti, kot da bi večno živeli na tej zemlji. In si, tako da jaz pravi, kaj človeku pomaga, če si v svet pridobi, svojo dušo pa pogubi. Celo skrivični mamonom si pridobivate prijatelje, da vas sprejmejo v svoja bivališča potem, ko to vse skup mine. Se pravi, krivični na eno, pravični na drugo stran, ne, pač, ne vem kako. Tudi vsega dokončno ne razumemo, oziroma včasih ni najbolj jasno, ampak to enostavno verujemo, da bomo umrli in da potem bo neki, tisto, kar smo delali, bo nekje končano in potem to bo potem Bog ocenil. Olje v naših svetilkah mora biti nenehno nalito, ne? Ja, torej Božja milost. Ne? No, zadnji sem razmišljal tako, ne, da zase, mislim, da živimo pravzaprav ta trenutek. Ne? Včasih mi, in ta trenutek bi moral, sam pri sebi, pa verjetno tudi za druge gledalce to velja, bi moral biti najprej hvaležen za ta trenutek, ker se mi zdi, da ne znamo več se veseliti življenja. Kaj vse je lepega v tem trenutku? Ne? Isto, tudi Bogu biti hvaležen. Eno sedaj, da mi dva zdaj tukaj snemamo ta trenutek, da veliko jih nima te priložnosti, lahko govorimo 100 000 ljudem v tem trenutku. Je to nekaj lepega. Ne? Bogu hvala za to. Ne? Potem druga stvar je, se mi zdi, ta trenutek je pomembno, da smo v Božji službi, da se zavedamo, da služimo Bogu, da smo tu minljivi, delamo to, kar je Božja volja. Ne? Potem pa tudi, da bi bili nekaj duhovno tudi z Bogom povezani. Te tri stvari se mi zdaj mogli vsak trenutek nekako si dati v zavest in pogledati tudi, kaj je lepega, ker dan samo hitimo, samo
in se izgubimo, ne vidimo več kaj dobrega, lepega in se nek način zavedati, da smo minljivi. In če ta trenutek živimo tako, potem se nam ne bojimo smrti. Cerkvena zapoved pravi, spovej se svojih grehov vsaj enkrat v letu in vsaj v velikonočnem času sprejmi svetorešnje telo. Ja. Ali je možno, da kristjan živi kot kristjan, pa ne izpolnjuje te zapovedi? Je možno, da bo tudi lahko lepo doživel velikonočne praznike, če ni naredil te inventure duše vsaj enkrat na leto? Ja, mislim, da je cerkev le 2000 letih pokazala neko pamet, kljub temu, da včasih kakšne stvari niso bile najboljše, vendar, kaj se tiče verovanja in teh nekih disciplinskih ured, pa je pametne, je to tisto zadnja meja, da nisi v smrtnem grehu. Mislim, da je to zadnja meja, da nisi v smrtnem grehu, vse tisto, kar mi ljudje razumemo. Ne? Enkrat na leto spovedi, enkrat na leto vsaj na rešno telo, sprejeti sveto hostijo, Jezusovo telo za življenje sveta, drugač si zunaj teh naših grehov. Kako Bog potem sodi, to je drugo. Ampak cerkev dela tisto zadnjo neko varovalko še, ki nam lahko pove. In mislim, da je to nevarno, tega ne izpolnjevati in verjetno tudi potem kot kristjan tega ne doživljaš. Danes lahko slišimo tudi nemalo ljudi, ki pravijo, da nimajo potrebe, da bi hodili k spovedniku, da bi se spovedovali svojih grehov, da ne delajo takšnih grehov, gredo pa k obhajilu in ne čutijo, da bi bilo kaj narobe, da bi bilo potrebno morda prej očistiti svoje srce, kajti Sveto pismo piše, da človek vsaj 7-krat na dan pogreši. Najbolj pravičen. 7-krat, 7-krat, ne. 7-krat, 7-krat. Jaz se včasih pošalim, ko rečem staršem birmancem, prvobhajancem, pa tudi drugim, ne, da vsi svetniki so se imeli za grešnike, so imeli veliko grehov. Vsi grešniki se pa pač imamo ali pa imajo za svetnike, ne. Tako da bolje, če imaš več grehov, pomeni, da si na dobri poti. Če rečeš, da nimam grehov, je situacija zelo kritična. In tudi praznovanje verjetno je nemogoče doživeti. Takšen ja, nedvomno. To ni potem duhovno praznovanje. Kako bomo praznovali na našem programu televizije Exodus? Že smo prenašali neposredno slovesno bogoslužje s trga svetega Petra, sedaj v nedeljo, na cvetno nedeljo. Kaj vse se še obeta v tem tednu? No, potem imam tu kar nekaj zapisano, torej na veliki četrtek, 21.4. 9.30 imamo krizmeno mašo, to je jutri, iz bazilike svetega Petra v Vatikanu. Potem imamo tudi na veliki četrtek spomin gospodove zadnje večerje, torej spomin zadnje večerje, to smo malo izpustila, ne? Ampak to je nekako spomin zadnje večerje. Ja, torej četrtkova maša, ko je Jezus učencev mil noge, postavil evharistijo in tako naprej. Zakaj, iz bazilike svetega Janeza Vlaterana ob 17.30, tako da imamo jutri dva prenosa. 9.30 in 17.30. Prav to me zanima, zakaj iz Laterana in ne iz bazilike svetega Petra? Ne vem, vsekakor je pa Lateran je stara, je stara bazilika, ne? Ne vem pa... In papa že škofijska cerkva, verjetno, ne? Ja, to je bila prej, mislim, da bazilika, ki je bila namesto cerkve svetega Petra. Lateran. Še pač ohranja tisto staro pomembnost na nek način. No, potem veliki petek ob 17. uri obredi velikega petka z bazilike svetega Petra v Vatikanu, pa križov pot na veliki petek, torej imamo zopet dva prenosa, ob 21.30. Bomo pa tudi ponavljali še, ne, kasneje še. Pa velika sobota ob 21. velikonočna vigilija z bazilike, velika noč 10.15, pa urbit orbit 12. Tako da ves program, ki prihaja iz Vatikana, na nek način središče krščanstva, ne, če je možno neko
zgodovinsko središče postaviti, pa tudi zemljepisno. Duhovno središče krščanstva, verjetno pa vsako srce, ne, človeka. Ja, torej iz Rima ves program, ki ga Vatikanska televizija oddaja, bomo mi edini predvajali v Sloveniji, tudi v celoti, v živo. In seveda so gledalci vabljeni, da nas gledajo. Verjetno so ti neposredni prenosi tudi zelo dragi. Kako imamo to urejeno, oziroma ali potrebujemo kakšne sponzorje morda za te prenose? Vsekakor, zdaj ta naša televizija, moram se malo pohvaliti, ne? Lahko rečem, da je zdaj postala slovenska televizija s katoliškim programom. Ker smo bili sprejeti še v osnovni program Telemaha, za kar se Telemahovcem tudi zahvaljujem in jim želim v imenu vseh naših gledalcev, ki so z veseljem to sprejeli, veliko blagoslova pri njihovem delu, ter mnogih drugih velikih ponudnikih televizijskih programov v naši mali Sloveniji, ne, kar pravzaprav 2-milijonsko občestvo gledalcev, možnih gledalcev Slovenije je zelo malo, primerjave na druge narode pa druge jezike. Ampak vseeno je to za nas prišel en trenutek, lahko rečemo, ko smo postali nekako slovenska televizija. In med neko slovensko televizijo pa vemo, kljub vsem programom pa vsemi ljudmi, ni ravno tako enostavno, lahko se prepričajo. Ne? In seveda mi konkretno na Vatikanski televiziji moramo plačati te prenose. In bi bili veseli vsakega sponzorja, ki bi mogoče to te sponzoriral in potem ga mi tudi lahko oglašujemo, da je on sponzor teh prenosov. Moram priznati, da nam je zdaj Bog dvakrat smo bili nekako v taki finančni stiski, ampak smo tako kot eksodus imeli skozi Rdeče morje, da smo živi prišli skozi zadnjih 2 mesecih, tako da smo na nek način zopet obstali, ampak mi smo dejansko finančno tako kot kot da dihamo na slamico, ne. Smo nekako pod vodo, dihamo pa na slamice, ampak to zaradi naših botrov pa dejansko to preživimo zdaj. In sem jim tudi hvaležen za to. Potrebujemo sponzorje, nedvomno. Nič ni zaston. Torej, na radio enostavno daš pač neko, vzameš glasbo, sazo so se plače avtorske pravice, pri televiziji je pa to mogoče res, da vsaj 50-krat bolj, 50, lahko rečem celo 100-krat težje. Če se za trenutek vrneva še k ponudniku TV storitev Telemahu, ki si ga omenil, to pomeni, da odslej tisti gledalci, ki so imeli težave, ki so že bili prijavljeni pri tem ponudniku TV storitev, pa niso mogli spremljati našega programa brez aneksa, ki so ga morali podpisati k osnovni pogodbi, sedaj lahko vidijo tudi naš program. Ja, koliko smo informirani, koliko so nam tudi povedali gledalci, da smo zdaj v osnovnem programu in tudi obveščam vse gledalce in naj tudi drugim povedo, da smo sedaj na voljo v Telemahu v osnovnem v osnovni ponudbi po 15,5 evra, tako naj je povedal tudi predstavnik Telemaha, da naj tudi obveščamo ljudi. In predlagam, da če, ker samo še pri 2 ponudnikih večnih nismo, v enega so rekli, da nas bodo sprejeli, v drugem pa bomo videli zdaj, kako bo, verjamem tudi, da bo. Ampak vsekakor, če nas želijo gledati, bodo mogli zamenjati ponudnika televizijskih programov. Jaz predlagam, idite na Telemah. Predlagam, da sedaj naše gledalke in gledalce povabiva, da slišiva še njihovo mnenje o delovanju naše televizije v našem programu. Cenjene gledalke in gledalci, naša telefonska številka je 0590 11808. Torej 0590 11808. Pokličite in lahko boste torej neposredno govorili z direktorjem, glavnim odgovornim urednikom programa televizije Exodus. Ekskluzivno
kar pa se pripravlja 1. maja in že na predvečer beatifikacije Božjega služabnika papeža Janeza Pavla II. Pa bo neposredni prenos glavne slovesnosti, torej beatifikacije, prav na praznik dela 1. maj, slika in zvok. Menda bomo edini v Sloveniji, ki bomo na tak način prenašali to dogajanje. Torej, mi bomo nedvomno edini v Sloveniji, ki bomo prenašali direktno ves veliki teden. Verjetno bo RTV prenašal tudi nekaj križevega pota, tako vsako leto, ampak ves program pa smo mi edini v Sloveniji, zato gledalci vas vabim, da nas kar gledate. Poleg tega bomo pa tudi, kako izgleda, edini, ki bomo ves program, ki bo na voljo iz Vatikana, glede beatifikacije papeža Janeza Pavla, pokojnega papeža Janeza Pavla II., ki bo proglašen 30.4. oziroma 1.5. Za blaženega, bo torej na naši televiziji tudi v celoti. Lahko, da bodo drugi, mogoče, če bodo predvsem RTV, če bo kakšen delček ali pa kako reportaž naredili, mi pa bomo v celotnem program vključeni že v 30.4. na predvečer in potem 1.5. in ste vabljeni, da nas gledate, da ste z nami pri tem velikem dogodku za v naši cerkvi, tudi za v spominu na papeža Slovana, enega redkih menda v zgodovini papežev Slovana, ki je bil pred Benediktom 16. Mi smo ga doživeli kot velikega tudi dobrotnika Slovenije, obiskovalca Slovenije, ki je celo dvakrat bil v Sloveniji in naš prijatelj, ki nam je dal tudi prvega blaženega Antona Martina Slomška. Zanimivo bi bilo našim gledalcem malce bolj podrobno razkriti program dogajanja. Že na predvečer beatifikacije bomo prenašali molitveno bdenje, kjer bodo v prvem delu menda na tem stadionu v Rimu, odkoder bo prenos, govorili nekateri najtesnejši sodelavci pokojnega papeža Janeza Pavla II., med njimi sedaj kardinal Dživiš, potem tudi takratni tiskovni predstavnik Vatikana, Joaquin Navarro Valls, pa tudi zanimivo redovnica, francoska redovnica, ki je doživela čudež, ozdravljenje, torej na priprošnjo bodočega blaženega Janeza Pavla II., ki bo tudi tam pričevala. Pričevala svojemu zdravljenju. Kakšno bo še dogajanje? V drugem delu pa so predvideni neki prenosi, neposredno vključevanje, menda v 5 marijinih svetišč po svetu, ki jih je obiskal Janez Pavel II. Napoveduje bogat program, ki bo nedvomno zanimiv za nas kristjane, ki naj nam tudi okrepi vero v ustanovo, ki jo je Jezus ustanovil, cerkev, ki je nedvomno v zgodovini prinesla veliko dobrega in tudi je bila temelj zahodne kulture, eden izmed temeljev nedvomno. To, ne, naslednji dan pa je potem, mislim, da sem maša z beatifikacijo in s posebnim programom. Ni naključje, da bo Janez Pavel II. Beatificiran prav na mednarodni praznik dela. Kako si razlagaš to sovpadanje tega praznika in tega velikega dogodka za svet, za cerkev, za vse pravzaprav? Kako si razlagam? Verjetno so izbrali, ne, ta dan, zaradi tega, ker je papež bil... Ne, to je nedelja Božjega usmiljenja. Nedelja Božjega usmiljenja, ja, ampak tudi, ker je papež bil tudi delavec, ne, po moje tudi zaradi tega, ker je on izhajal delo v tovarni, ne. Med delavci na vse zadnje je bil tudi zaslužen za rušenje, žal, ene take na nek način neke utopije delavstva,
ko komunizma ruskega tipa, ne? Pri nas, hvala Boga, bi malo drugačen komunizem. V Rusiji pa mislim, da res, ali pardon, Sovjetski zvezi, pa mislim, da res ni ravno bil človekoljuben, ni bil ravno raj na zemlji. Tako da ta zavesa se je potem, tudi po posredovanju pa še Janeza Pavla, nekako zrušila in ta sistem, bi lahko rekli, nek način suženski skoraj, da za te ljudi tam je potem propadal. Ne. Ne vem, kaj ne rečem na to, nimam kakih posebnih rekel, povezav, mogoče bi pa to bila ena povezava. Kaj je tebe osebno najbolj nagovorilo pri Janezu Pavlu II. Za časa njegovega življenja? Katere poteze njegovega delovanja so bile tiste, ki so zate najbolj prepričljive, da je on resnično svetnik? Ja, zdaj, da je on resnično svetnik, kaj bi naj to pomenilo, ne? Da je herojsko sveto živel. Ne? To pomeni, svetnik je tisti, ki si prizadeva za svetost življenja z herojskim prizadevanjem. Ne? Z velikimi žrtvami in tako naprej. Zdaj jaz moram priznati, nisem, bi rekel, tako veliki poznavalec papeža Janeza Pavla II. Pa vendar, kaj ti je najbolj? Jaz sem bolj tako človeško gledal na njega. Ne? Meni je bil on simpatičen, čisto enostavno, ker se je znal nasmejati preprosto. Ne? Ker je znal nekako komunicirati z množicami. To je on znal. Ne? Ni bil, recimo, nima nekega, bi rekel, nekega nasmeška, ki ni ravno simpatičen, ki ne osvoji ljudi. Ne? Ampak je imel nasprotno, znal je komunicirati, znal je bil neposreden, z množicami je znal komunicirati, znal tudi izkoristiti to svojo neko posebno mesto, ne? Samo eden je papež. Ne? In se je potem privoščil kakje take male šale včasih celo, ali pa en način komuniciranja, ki ga je potem nekako uvrstil med te takšne spontane papeže. Ne? Ni bil preveč, bi rekel, upet v tiste svoje otoge obleke in tako naprej. Torej to predvsem, da je znal biti neposreden, znal biti simpatičen, znal pritegniti ljudi, svojimi znal se mi približati, znal je govoriti. To se mi je zdela njegova glavna odlika. Bil je nekajčin ljudski, kar je zelo pomembno za pastirja. Ne? Da zna biti ljudski, da zna sočustvovati, da zna prisluhniti, da zna komunicirati. Na programu televizije Exodus smo našim gledalcem pripravili kar nekaj oddaj v pripravi na beatifikacijo Janeza Pavla II. V njih smo spraševali naše goste tudi o tem, kaj menijo, katero je za njih glavno sporočilo Janeza Pavla II. Našemu narodu, svetu in tako naprej. Kaj pa ti misliš? Katero je glavno sporočilo? Katero je njegovo morda najbolj pomembno sporočilo? Pomembno sporočilo našemu narodu. Vsekakor, da vesolna cerkev upošteva Slovence, da in pošteva njihove svetniške kandidate in to predvsem, ne, mislim, kako posebno sporočilo, pa papež ima vas rad, ne. To je morda... Papež ima vas rad, ne, to je edino, ne. Ne vem, če smo mi povedali, da so naši sklici zaston, ne, ne rabijo nič plačati ljudje, ne, če nas pokliče in bi bili kar veseli, če nas kaj pokličete, da malo naredimo bolj zanimiv ta pogovor, da ne bi to bila radijska oddaja za sliko. Torej, nič 5-9 nič, 1-1-8-0-8, spoštovane gledalke in gledalci, s kakšnim vašim mnenjem, vprašanjem, karkoli pravzaprav bi želeli povedati nocojšnjemu gostu, torej našemu odgovornemu uredniku Zoranu Kodeli. 0-5-9-0-11-800-8. Pa pridiva še malo naprej, da gledalcem predstaviva morda še... Se je mogoče kaj pokvarilo v naše tehnike, da? Da vedno so klicali, nekaj ne. Deluje najbolje. Ni nobenega znaka, da bi nas kdo poklical.
lahko tudi, da se je kje zataknilo v tehniki, tako da, če je tako, spoštovani gledalci, in nas kličete, se vam že vnaprej opravičujemo za te težave. Upamo, da se do konca oddaje vzpostavi zveza. 059 nič 118 nič 8 je naša telefonska številka za vaše klice v živo. Zelo hitro bomo v Marijinem mesecu, maju, kakšne marijanske pobožnosti se pripravljajo, oziroma bomo tudi imeli šmarnice na televiziji. Ja, na televiziji bomo tudi šmarnice bomo imeli, ja. Šmarnice, pa šmarnično branje za otroke, pa šmarnično branje za odrasle. Upamo, da bo še kakšne vse kakšne publikacije zraven. Ampak bomo imeli v šmarnicah, mislim, v šmarničnem mesecu, pa tudi eno drugo zanimivo oddajo, in sicer bomo se nekako soočali mnenja z gibanjem Zeitgeist, ki pa nekako poskuša postaviti neki novi svet, kar bo zanimivo, nekaj brez Boga, ne. Mi pa soočali naša mnenja, brez vere, pa tudi brez denarja, ne, neki novi sistemi gospodarski, svet, ki bi naj temeljil na virih in tako. Tako da gre v šmarnične mešice, seveda bo tudi šmarnice, ne. Dodatni izziv. Ampak bo tudi, na primer, nove oddaje, ki, da ne bomo samo šmarnic imeli na naši televiziji, ampak tudi razne nove oddaje, tako da sedaj, ko smo prišli malo v širši krog gledalcev, kar se skoraj lahko malo pohvalimo, po enem torej njeni raziskavi nas bo gledalo, zdaj, če mu v Telemahu uspeli ostati za kvaliteto našega programa, 100 000 gledalcev vsak dan, kar pa ni malo. In tako da bomo morali imeti za vsakega nekaj, za tiste, ki se zadovoljijo šmarnicami, pa tudi za tiste, ki bi radi malo globje razmišljali, mogoče celo malo filozofirali, malo razmišljali o svetu, malo bolj pametovali, recimo, ne. Tako da mislim, da je bo tudi to ena stvar, ne. Tako da bi bili televizija za eno globje razmišljanje, to je naša želja. Vsekakor se bomo pa v tem mesecu posvetili programu, ki bi ga kljub naši malo številni ekipi, tehnično in drugače slabo opremljeni in sposobni, ampak bi radi naredili en program, ki bi bil malo bolj zanimiv. Tako da v mesecu maju začnemo graditi naš program, ki bo, upam, da veliko boljši. Veliko boljši. Sprejemom v osnovno schemo Telemaha smo gotovo pridobili veliko dodatnih gledalcev. Morda le nekaj poudarkov iz naše osnovne programske scheme zanje, da bi si malo znali predstavljati, če so se sedaj vključili na naš program, da ga lahko spremljajo. Nekaj orientacije osnovne. Ja, mi smo edina krščanska televizija, ki želi prinašati te teme, obenem pa tudi druge teme, kar še nam pa zaenkrat ni uspelo, pa še bomo, o globje teme, o smislu življenja, o razmišljanju, o problemih v našem življenju, o reševanju problemov, in tako. To je osnovna naša schema. In ko takšni smo edinstveni, ne na svetu, ampak pač v Sloveniji pa smo, ne. Seveda vsaka druga televizija še poskuša nekaj dodatnega maša, ampak mi smo pač bolj tematsko usmerjeni. In to je predvsem. To tiste, katerega bo zanimale, si bo tako malo bo prišel, pa bo si pogledal danes, kako gledamo televizijo. Danes se sedemo, pa potem vrtimo in gledamo, ki nas kaj zanima, ne. Razne, kateri pač se držijo samo ene televizije. Zdaj, če smo tematski, tisti, ki nas bodo gledali, sem slišal zadnjič, že večkrat sem slišal te trdice, samo gledam samo TV Exodus, nič drugega. Sem nekaj gledal. Bog vas blagoslovi, če vam je res vse všeč pri nas, ne. Ampak ljudje so žejni tudi te duhovne hrane. Mogoče res tudi krščanske duhovne hrane, ne.
Sicer pa bomo zelo hitro tudi pri prenosih papeževih potovanj, ponovno po vseh teh dogodkih po Veliki noči. Papež pride v Oglej že v začetku meseca maja in v Benetke, pa potem v začetku junija v sosednjo Hrvaško, v Zagreb. Sedaj imamo klic. Imamo klic. Tako je, sedaj pa res verjetno imamo nekoga na zvezi, kolikor je videti. Lep pozdrav in dober večer. Ja, lep pozdrav, dober večer, tukaj Jože iz Malečnika. Pozdravljeni. Pozdravljeni. Lep pozdrav obema. Hvala. Čestitam torej za tole programsko schemo, ki bo v tem tridnevju. Zelo je lepo, da bomo tudi enkrat doživeli iz Vatikana, torej to dogajanje, kar se mi zdi je zelo pohvalno, ker tega zdaj v teh prejšnjih letih ni bilo. Zanima me pa, če bo tudi v prihodnjih letih, morda tudi prenos iz domačega terena, iz recimo iz Mariborske stolnice ali pa širše po Sloveniji, da bi tudi domače dogajanje bilo na televiziji Exodus. Ja, Tomaš ste rekel? Tomaš vam je ime, ne? Kako sem prav? Jože. Jože, se opravičujem. Jože, pogledajte, zdaj mi smo zelo, zelo blizu. Ne? Zadnji smo žal zaradi res ene malenkosti zgrešili direktni prenos iz Mursko-Soboške stolnice. In to je pa ena banalna stvar, je bila kriva naših tehnikov. Moramo pač povedati, kaj je bilo krivo. Da niso tam iz NTSC-ja pač predstavili v PAL in enostavno ni bilo direktnega prenosa. Se pravi, slika je prišla do našega studija direktno, ni pa mogla iti potem iz našega studija v naše omrežje. Tako da to je malenkost, te stvari so že naštudirane in zdaj v stolnici delajo pospešeno internet, se pravi optiko, tudi z drugimi se dogovarjamo in z drugimi stolnicami, tako da je to nedvomno, ne v nekaj letih, to je lahko v parih mesecih ali pa pravzaprav bi lahko iz Murske Sobote že direktno prenašali. Ne? Ampak zdaj smo se mi pač osredotočili na Vatikan, bo pa to je nedvomno prvi načrt in to bo zelo, zelo hitro. Tako da to ni takšen tehničen problem več in je pač malo finančen problem za nas, ne. Morate vedeti, ker te stvari so res na koncu koncu s temi živimi prenosi drage. Mi delamo zastojn. Ampak bo pa in vidimo, da Bog za nas skrbi kljub vsemu, tako da preko vas botro tudi, tako da bo. To bo zelo hitro. Tako, res. Hvala lepa. Hvala lepa. In res iskrene čestitke za vse dogajanje, za vaš trud, za vse, kar nam posredujete. In želim obema in vsem vam sodelavkam in sodelavcem in gledalkam in gledalcem res lepo doživeto sveto tridnevje in pa blagosloveno veliko noč. Tudi vam enako. Jože iz Malečnika, najlepša hvala. Tako, vesele, vesele in lepe praznike, dosti blagoslova. Ja, hvala lepa. Hvala vam za vaš klic. Izgleda, da se je sedaj naša telefonska linija odprla. Upravila. Nič 590 nič 11808, nič 590 nič 11808. Lahko še pokličete, imamo še nekaj minut. Brezplačno. Do konca naše nocojšnje oddaje. Prele sem omenil, da bo papež prišel že v mesecu juniju, v začetku junija tudi v Zagreb. Verjetno bomo to dogajanje tudi bolj natančno spremljali oziroma že prej obiskali Zagreb, da bi izvedeli, kako se pripravljajo naši sosedje na obisk svetega očeta. Torej v mesecu maju, to je zdaj že tako, je Oglej, 7. do 8. peti Oglej pa Benetke, papež obiške in potem v juniju 4. do 5. pa je Hrvaška, tako da Hrvati so se kar pohiteli, da dobijo papeža na obisk in potem imamo še nekaj teh prenosov, seveda bomo mi to vse, kar bo dala ta svetovna vatikanska televizija na razpolago nam, ker
imamo z njimi pogodbo in tudi plačane stvari bomo prenašali. Zelo pomemben prenos bo gotovo tudi svetovno srečanje mladih, ki bo letos v Španiji, ne? Ja, to je v mesecu avgustu in to bomo tudi prenašali ta program. Svetovno srečanje mladih, tako mladi se vsako leto, mislim, da vsako leto, ne, srečajo vsako drugo. Srečajo v mestih in zopet imamo klic. V mestih in s posebnim programom in to so na vse lepa srečanja. Prav. Ponovno nekoga lepo pozdravljamo. Dobar večer. Ja, dobar večer. Jaz pa poslušam vašo oddajo in lepo pozdravljam našega župnika. Ojo. Zorana, gospoda Zorana Kodela. In imamo res krasnega župnika. Ja, hvala. V naši fari. Dobro, lepo slišati. Kličem pa iz Turiške vasi na Pohorju. Aha. Ja. In spremljate naš program. Ja, zelo krasen program imate. To je preko Arije, ne? Ja, preko Arije. Preko Arijo, ja. Brezžične televizijski prenosi oziroma internet Arijo. Ja. Hvala lepa za pohvale. Tako. Vedno smo jih veseli. Krasno oddajo in vam želim blagoslovljeno, veliko noč. Hvala lepa, da ste se oglasili. Vam tudi dost blagoslova. Hvala. Hvala in lepo zdrav na Pohorje. Sveti oče bo do konca leta odšel tudi malo domov, ne, v Nemčijo namerava. Ja, Nemčija pa je mama v 9. mesecu. V mesecu septembru. Ja, v mesecu septembru. Nedvomno, on je Nemec in nemški ponos. Je kar porasel zdaj, ker imajo papeža nekateri. Ne. Vemo pa, da je Nemčija, pa tudi nemško govoreči del cerkve, je pa tudi precej na nek način uporn v nekaterih stvarih. Ne. Pač ne stvari želijo Nemci urediti v cerkvi, kar pa je tudi prav. Ne. Mm-hmm. Tako da papež mislim pa, da dobro z njimi dialogizira, če smem se tako izraziti, in uspešno rešujejo nekako probleme. Nekatere pa tudi ne. Papež Benedikt veliko manj potuje kot prejšnji papež, Janez Pavel II. Kako to, da je izbral takšno pot papeževanja? Kdo? Benedikt. Takšno, da manj potuje. Da manj potuje. Ja, ne vem, to treba bolj njega vprašati. Ne? Mislim pa, da je tudi takšen človek, ki ni, on je bolj intelektualec. Ne? Vidi se, da njegove stvari, ki so napisane, so izredno globoko premišljene. On je pravi teolog. Ne? Dočim, Janez Pavel II. Je bil bolj ljudski človek. Ne? On je bil komunikativen. Če tudi je napisal teh okrožnic veliko, verjetno tudi svoji pomočniki, ne vse sam, ker jih niti ne mogo sam se jih napisati, ampak po svojih idejah smo se stavili, zbeti imamo klic. Ta pa je bolj teolog in bolj piše premišljeno in pač ima tiste talente uporablja, katere ima. Je pa tudi že starejši. Ne? Lep dober večer. Hvala za klic. Kdo je z nami? Halo? Dober večer. Poslušalko iz Prekmurja kličem. Ja, izvolite. Pozdravljeni. Jaz bi pa rada gospoda direktorja vprašala, ali je tudi Siol na programu, da bo imel te programe. Ja, gledajte, gospa, torej zdaj z Amisom smo se pogovarjali in Amis je nekako dejal, da jim samo damo naš signal v enem kodeku MP4 in da gremo v njihov program, kar bomo mi naredili, se pravi, da Amis bo kmalu vključil, tako da v bistvu dejansko obstaja samo še Siol. Siol in pa tisti del telekomovih kablov, ki Siol IP televizija, IP, se pravi ta interneta televizija in pa tisti del kabelskega sistema telekoma, ki ga ima nekako povezava z Siolom. Se pravi, edino oni nas še nima. Poleg tega pa vsi tisti, torej, kjer
ki nas imajo v programu, pa vsi drugi operaterji, ki imajo z njimi tudi pogodbe. Se pravi, preko T2 ima veliko z njimi pogodbo, tudi oni jemljajo od T2 schemo. Tisti, kateri so od Telemaha, imajo z njimi pogodbo, tudi oni nas jemljajo svoje scheme. Tako da mi smo praktično preko teh glavnih operaterjev v vseh kabelskih sistemih, tako da res ba, da nismo v tisti, kateri so povezani s Siolom. In v tem trenutku še s tistimi neki so povezani z Amisom. Siolom smo imeli dogovore, na samem vrhu se ba je potem zaustavilo, češ da nekako ne bomo še mogli z njimi, ampak verjamem, da tudi te prepreke bomo umaknili v dobro nas vseh in da bo Siol tudi kmalo. Jaz pa predlagam, pokličte jih, pa jih vprašajte, kaj se dogaja, pa vam bodo odgovorili. Hvala lepa za vašo skrb. Ja, jaz vas lahko gledam preko TV2, ampak to vprašam za eno gospo, ki bi rada tudi gledala, pa je na Siolo, zato sem pokličala. Najlepša hvala. Tudi vam za klic. Hvala, na svidenje. Zelo zadovoljna z vašimi programi. Vse dobro, lahko noč. Hvala in lahko Lečno. Noč. No, zanimivo je to in novost pravzaprav tudi za naše gledalce, za bralce družine. V družinem kaži potu smo v času od zadnje oddaje do nocoj. Pravzaprav že na tistem osnovnem programu med 10 televizijami, ki jih predstavljajo v svojem kaži potu vsak teden, tako da je tudi naš program sedaj tam viden. Naš program je z tedenskim programom. Tedenskim programom, ne. Je v eni skrajšani verziji prisotno, se pravi, ker tam je omejeno število besed. Tako, ja, smo naš spored in viden v kaži potu družine. Tako da ne moremo glede na dolžino oziroma prostor, ki je na voljo, ne moremo podati veliko krat tiste vsebine, da bi gledalci lahko razbrali, kaj je pravzaprav. Ja. Bolj skrajšeno je opis našega programa. Uh-huh. Nič 5, 9, nič 1, 1, 8, 8, spet imamo nekoga na zvezi. Hvala vam za klice. Ja, lep dobro večer. Halo? Nič 59, nič 1, 18, nič 8. Očitno je bila zveza prekinjena, ali pa je sedaj kdo z nami? Halo? Dober večer. Ne, ni nikogar. Pa vendarle proti koncu oddaje naj vprašam, prej si že nekako omenil, da še zmeraj težko shaja naša televizija, marketing še zmeraj ni tako v obratovanju, da tako rečem, kot bi naj bil, da bi televizija lahko iz reklam pravzaprav financirala sama sebe in dala plače sodelavcem. Kako je sedaj s tem? Kako je z našimi botri? Vem, da imamo že kar precej botrov, ne? Ja, nekaj botrov imamo. Zdaj smo dali tudi v revije, ki so to sprejele in časopise, ki so sprejele, predvsem revija Prenova, potem Međugorska revija, Mir, pa Mir, sedaj mislim, da v tem mesecu bo dal Prijatelj, revija Bolnikov, naše povabilo, botrstvo oziroma prošnjo tudi za pomoč, malo predstavitev televizije, drugi nekako nekateri še niso sprejeli. Lahko rečem tako, ne, z tvojih ust, ki si profesionalni speaker in novinar, se lepo sliši televizija, ne, vendar moram povedati, to je ena skromna, skromni prostor iz neke tehnike, to ni neka televizija, kot si ljudje predstavljajo, ne, da je to je nekaj majhnega, ne. Pa vendar delamo programi s takimi malimi sredstvi, z malo ljudi, bi rekel, delamo pravzaprav čudež. In sem prav vesel, ker se mi zdi, da je res zdaj v tem času, ko smo praktično v vseh glavnih ponudnikih televizijskih programov v Sloveniji, smo postali vseeno slovenska televizija, kar je nekaj zelo velikega, ne. Ljudje pa, glede na to, bi nas hteli primerjati mogoče z RTV-em, ki, kot pravim, je še enkrat
ima 10 milijonov mesečno verjetno, ima dobi samo iz naročnin po nekaterih podatkih, mi pa se ne moramo z njimi sveda ne primerjati, tudi z drugimi televizijami, ne, ki so že dolgo časa na tej slovenski sceni in zdaj, mi smo nedvomno najbolj skromna televizija od vseh. Kdaj lahko pričakujemo, da se bo nekako razvila ta marketinška služba tudi na naši televiziji? Ja, torej tako, ne, zdaj marketinška služba nedvomno, zdaj ko smo malo bolj vidni, se bo že razvila boljše. Ne. Zdaj pač, Bog mora delati čudeže, dva je že naredil, dobesedno. In se tudi zahvaljujem preko Botra, torej dobesedno preko Botra. Tako da mogoče bomo delovali samo na naših dragih dobrotnikih, ki se tudi s tem na nek način, kot si rekel ti, razmišljamo o smrti, ne? Tudi s tem na nek način dajemo neko, delamo nekaj dobrega z darovanjem, ne vem, 10 evrov na leto ali karkoli. Meni dober namen. Naš denar je pravzaprav naša kri. Mm-hmm. Tega živimo. Ne? No, vsekakor in če nekdo da neko svojo kri, je to eno dobro delo, ki ga verjamem Boga, bo Bog pravično ceno in tudi plačal. Mm-hmm. Vsekakor bi radi še veliko izboljšali naš program, ga tudi razširili, kaj ne? Ja, seveda, kdo pa ne želi, ne? Vsak bi se rad razširil. Pridobili nove sodelavce. Pridobili nove sodelavce, dali boljši program, pa pomagali vsem, ne glede na vero ali ne vero, ali vsem ljudem bi radi bili blizu. Tudi opremo, ne? Zaenkrat še menda nimamo najboljše opreme, da bi lahko šli na teren, da bi prenašali neposredno kakšne dogodke. Torej, tisti, ki se res poznajo na televizijo, se nam smejijo, ne? Ker nimamo take tehnike, kot bi jo morali imeti, pač mi delamo zelo, zelo skromno. Dober večer, naslednji gledalki ali gledalcu. Tukaj pa gledalka. Lep večer želim obema. Hvala. Rada bi povedala, da se tudi voter pri vas na TV Exodus, tukaj Marija iz Štajerske. Hvala lepa. Čestitke. Imate čudovit program, saj sem že enkrat klicala, pa bi zdaj rada apelirala na ljudi dobrega srca, da se tudi ostali pridružijo k tem voterstvu. Ta televizija, kakor je, nam pomeni zelo veliko, in kdo kot vi vsakodnevno molite za nas, votre, nas blagoslavljate. Kaj še hočeš lepšega, da nekdo moli za tebe, za tisti mali dar, ki ga pripomoreš k temu, da se lahko vaša televizija, nekako bi rekla, drži na vodi. In pa apeliram na ljudi dobrega srca, da se tudi ostali pridružijo k temu, ker kakor vidim, velikim to veliko pomeni, ta vaš program, kateri se zelo lepo razvija, vsaka vam čast, da tako lepo napredujete. Hvala vam, Marija, za vašo spodbudo. Samo potem pa vam, ko ste sedaj botri, ne bodo šle take zasluge pred Bogom, če jih bo še več botrov. Kaj pa rečete na to? O, ne. Ne. Veste, to škoda bi bilo, mislim, vsak mora malo premisliti, da samo od sebe težko to, da funkcionira ta televizija. Da moramo skupnimi močmi nekako, kakorkoli, kdo pač lahko pomaga, da bi se to naprej držalo in se razvijalo. Seveda, se naprej. Mi bomo poskušali, kriza je velika. Srca, veste, mogoče dvakrat ne greš na kavico nekam. Spiješ doma, povabiš nekoga doma, stane 80 centov 10 kave, pa doma spiješ kavico, pa tisti denar nekako se najde kakšen to, evro, da se lahko prispeva. Vse to ni nekaj velikega. Mislim se, zdaj, da bi človek rekel, da si nekak bogat, ne. Ampak se najde kakšen evro, da se lahko za nekaj dobrega in tudi se potem človek kot sam prispevaš k nečemu, počutiš, vidiš, ne da zdaj zaradi tega našega botrstva vse to skupaj funkcionira. Ampak si misliš, vidiš pa, pomagaš en kamenček na kamenček. Nekaj več veselja v tebi. Nedvomno, jaz verjamem, da
mi želimo, da bi to bila nekaj dobrega, ta televizija. In vsi tisti, ki kakorkoli prispevate, imate svoj delež pri tem, zdaj kakšen procent kdo ima, tisto verjamem, da Božja previdnost, Božja modrost in njegova ljubezen in pravičnost to vidi in tudi plačuje in ocenjuje in blagoslavlja. Ne? Tako da nedvomno, brez botrov bi to takoj propadlo. Veste, poglejte, a ni kaj še hočete lepšega, če si kristijan, da nekdo moli, se vsaki dan zahvaljuje, da nas vsaki dan blagoslavljate, da nas blagoslov spremlja skozi vsaki dan. Ja, ne vem, če pa to ni vredno tistih pol evro za enega kristijana, potem se pa vprašam, če si vreden te besede kot kristijan. No, hvala vam. Hvala vam za vaše mnenje, za vašo podporo. Želim vam vse dobro, lep, blagoslovljene praznike. In Z Bogom. Ostanite z nami še naprej. Hvala. Nasvidenje lahko noč. Za botrstvo, torej spoštovane gledalke in gledalci, vidite zapisano na vašem ekranu telefonsko številko. Če še niste postali botr, podpornik krščanski televiziji Exodus, potem se lahko prijavite 064-118-001. Kdajkoli že od jutri naprej, od zjutraj je ta telefonska številka odprta za vas in lahko pokličete tudi, se pogovorite, karkoli pravzaprav, se obrnete na nas s kakršnim koli vašim vprašanjem ali mnenjem glede programa ali česarkoli. Proti koncu oddaje pa vendarle naj vprašam še nekaj, kar morda zanima tudi naše gledalce. Kako naj razumemo poteze tvojih predstojnikov, direktor in odgovorni glavni urednik edinega krščanskega programa celotnega katoliškega v Sloveniji, pa vendar moraš opravljati kar dve župniji. To je zelo zahtevno in pravzaprav vidimo tukaj ekipa, da ti zelo zmanjkuje časa za stvari, ki bi pravzaprav moral biti prisoten pri njih, ki se dogajajo iz dneva v dan, iz ure v uro, pa ne moreš biti prisoten, zato nam marsikaj tudi spozi čez prste. Ja, torej jaz ne vem, zdaj spomnim se, za radio Ognjišče je bil takoj na voljo duhovnik na začetku, celo dva, ki so se samo s tem ukvarjala. Tu pač zaenkrat še ni te možnosti, jasno župnik, dve župni, sveti Venčeslav, oziroma Venčesle, rečejo pohorci, pa Tinje, imam zelo rad te ljudi in sem z veseljem tudi župnik na nek način, res pa, da zdaj malo to, ne da zanemarjam, ampak ne moreš vse dela tako, kot vse teče, ne? Ampak imam pa neke druge pomočnike, tako da mi je Bog zdaj poslal dve sestre, pozdravljam Barbaro in Ano, ki delujeta v moji župniji, tudi eno pomočnico, tako da, ne vem kaj, zadnji močmi. Poleg tega imam pa še karizmatična srečanja, dvakrat na teden. Ob sobotah v Mariboru večjo srečanje, pa na ložnici v petkih. Tako da sem kar polno zaposlenja. Bomo. Več pomočnikov sem dobil, moram priznati, je Bog poslal kar nekaj pomočnikov, tudi v župnišču, pri pastorali, v pisarni, tako da mogoče zdaj tudi škofje nimajo duhovnikov dost na voljo, ne? Kakorkoli je ta situacija se vrtela, mi pa je Bog malo priskočil na pomoč. Nebes. Prele se oglasila tvoja navdušena župljanka nekje z Pohorja. Vem, da veliko navdušenih ljudi prihaja na tvoje karizmatična srečanja, ki si jih omenil. Ali bomo imeli kaj več tudi od tega gledalci televizije Exodus? Bodo kakšni prenosi morda teh dogodkov? Prenosi bomo pač poskušali. Mi imamo enega, bi rekel, računalničarja za te stvari. Zdaj, koliko bo pač on bil sposoben te stvari narediti, oziroma ne vem, dolgo časa že to delamo, pa nam še malo manjka, ampak gre pa za kakaj oddaje v tej smeri, ne? Dobro.
Za zaključek, čeprav uradna velikonočna čestitka še pride našim gledalkam in gledalcem, pa vendar že nocoj pred jutrišnjim velikim četrtkom lahko kaj poveva, ne? Čestitko. Ja, jaz bi kar res vam, spoštovani gledalci, čestital ob teh prazniki, ki so pred nami. Kar veliko noč hvala vam, tisti, ki ste bili nocoj z nami, posebej hvala tisti, ki ste nas poklicali. Hvala vam, dragi podporniki, botri, dobri ljudje. Mi se trudimo, da bi vam dali nekaj te duhovne hrane oziroma tega sporočila z našega skupnega verovanja. Hvala vam, da nas podpirate resnično, brez vas ne bi zmogli, vsi skupaj pa nekaj delamo. Tudi na tem področju v Sloveniji. Res lahko rečem, da okrog 60% ljudi, 70, mogoče celo več, se priznava za katoličane oziroma še več za kristijane. In je tudi prav, da imamo v Sloveniji eno tako, sicer skromno, pa vendar nek kanal, ki tudi zadovolji te naše želje in potrebe, ki so nam zagotovljene za splošnimi pravicami o človekovih pravicah Združenih narodov in svoboščenih pravicah človekovih, prav tako tudi Evropska ustava oziroma kakorkoli pogodba Lizbonska nam to zagotavlja. Tako da rad bi vas v srcu blagoslovil, vam želim vesele, blagoslovljene velikonočne praznike, lepo doživljanje naših praznikov in tudi srčno, duhovno doživljanje vere. Zaupajmo, dobro je močnejše od zla, kakor življenje od smrti, smisel od nesmisla, ljubezen od sovraštva in lepo, veselo, veliko noč vam želim. Kristus je vstal in je pravi odrešenik in verujem, da je živ in deluje. Najlepša hvala za tvoje nocojšnje gostovanje, Zoran Kodela. Hvala pa tudi vam, drage gledalke in gledalci, da ste bili z nami.